Jaz moram reči, da sem zelo zadovoljna z današnjim dnem. Kaj sem pričakovala od, bom rekla, delne dnevne osebne asistence, niti nisem imela nekih pričakovanj. Nedvomno sem želela spoznati tudi to področje dela, ker je drugačno, ker ljudje ne vemo, kaj pomeni osebna asistenca, ali pa si ne znamo, bom rekla, prav predstavljati. Po drugi strani pa moram reči, da gospod Silvo, tudi pač ljudje, ki, bom rekla, zaokrožujejo njegov življenjski krog, so čudoviti ljudje. Jaz verjamem, da ti ljudje nosijo v sebi veliko plemenitosti. Še eno področje, ki me je impresioniralo strani gospoda Silva, so njegova umetniška dela, njegove slike, res občudovanja in pohvale vredno. Da človek, ki na drugačen način živi, ki se na drugačen način prebija skozi vsak dan, skozi življenje, ima v sebi toliko moči, toliko volje, da je pripravljen ustvarjati takšne mojstrovine, kot so, pa upam, da se bodo videle tudi na vašem posnetku, te res čudovite slike. Mene je, bom rekla, prevzela ta njegova žilica, ta njegova volja. Po drugi strani pa bolj kot ne, danes je šlo za spoznavanje gospoda Silva, teh nekih osnovnih, bolj, bom rekla, tehničnih zadev, ki naj bi jih opravljal osebni asistent. Jaz verjamem, da za vse ostale stvari, ki terjajo, bom rekla, bolj osebno, individualen pristop, je potrebno več časa, ki ga ni mogoče ustvariti v roku 3, 4, 5 ur ali pa enega dneva. Verjamem, da zato je potrebno več časa. Tudi gospod Silvo ima neko svojo intimo, neko svojo zasebnost, v katero jaz v 3 urah težko posežem. Prav tako tudi jaz imam verjetno neko svojo intimo oziroma svojo osebnost, v katero tudi gospod Silvo ali pa invalid ne more poseči kar tako. Zato nedvomno je potrebna drugačna odločitev, potrebno več časa. Ampak jaz verjamem, da sem v tem kratkem času spoznala vse tiste osnovne stvari, ki jih prej nisem poznala, in ja, dale so mi neko novo dimenzijo. Jaz sem z današnjo osebno asistenco dejansko spoznala, da je potrebna, da človek, ki je invalid, ki rabi 24 ur na dan nekoga v sebi, bom rekla, potrebuje, resnično potrebuje. In me žalosti, da družba, celotna družba, pa tudi politika ne nazadnje je tista, ki odloča na zakonodajni ravni o zakonskih spremembah, ki na nek način kroji življenje ljudi, da še vedno ni v glavah naredila premika naprej, da enostavno mlad človek, ki je invalid, rabi možnost, da se sam odloči za neodvisno življenje. Ne nazadnje, hvala Bogu, da imamo ljudje možnost te odločitve, se pravi, da se odločimo, na kak način, kje s kom bi živeli, bi radi živeli in bomo živeli. Jaz pravim, da je slaba tista politika ali pa slaba tista družba, ki favorizira in promovira samo neke vrste totalnih institucij, kot so recimo domovi upokojencev. Mlad človek preprosto ni za dom upokojencev. Imela sem možnost spoznati tudi, kako funkcionirajo ti mešani tipi inštitucij. Jaz pravim, hvala Bogu, da imamo možnost, da smo naredili premik od tiste stare miselnosti do nekih novih alternativnih oblik, bom rekla, življenja, možnosti življenja, tudi za ljudi, ki so invalidi oziroma hendikepirani. Jaz pravim, Barbara se res ujela, ne? Dej, kako se mi lahko prikazal dan sedmega asistenta, se mi lahko, ne? Res, da jih v cele celoti ne moreš tega predstaviti, kako kar izgleda, ker dejansko 3 ure ni to, ne? Lahko pa, mogoče, malenkost pač opišem ali pa pokažem. Lahko se izkoristim, ne vem, par momentov, recimo, gospodinjskih del ali pa karkoli, ampak to ni samo to, ne? To je že veliko več. Tako da, dan je potekal fajn, ne? Naredila sem pač par dela na računalniku, osebne ure za osebne asistente izpisala, odnesla na LHD, večkrat fotografirala za moja dela in na prvi priložnosti, ko mi je razstavo, jo tudi povabim. Pravzaprav vse iz stranke Lipa. Hvala lepa. Možete bom tedno prijati. To je bilo dobro. Da bo še kdaj ponovila, kako je Seveda. ekskurzija na pijačo.
komod. Tako. Komod.